Lepo zdrav sem skupaj, Gašper z vami. Skleca je ena izmed najbolj pogosto uporabljenih vaj, s katerimi krepimo zgornji del telesa. Opažam pa to, da se jo velikokrat izvaja napačno. Zato bi vam želel pokazati oziroma vas naučiti, kako v preprostih korakih pravilno izvesti skleco. Torej, skleca je namenjena za krepitev zgornjega dela telesa. Če želimo izvesti dobro ponovitev sklece, moramo vedeti, da pri skleci dejansko dela cel telo. V smislu delovanja, kako ga postavimo. Treba je razumeti, kako deluje zadnica oziroma v kakšen položaj lahko damo medenico, da lahko na eni strani zadnica pomaga pri izvedbi sklece, ter seveda na drugi strani pomaga telesno jedro oziroma trup, da lahko naredimo pravilno skleco, ker konec koncev, ko imamo enkrat telesno jedro in hkrati telo v dobrem položaju, potem tudi roke lahko naredijo tisto delo, ki ga od sklece tudi zahtevajo. Pa gremo zdaj kar po korakih. Najprej bi vam pokazal, kako sploh izgleda napačna izvedba sklece. Napačna ponovitev izvedbe sklece. Medenico imam preveč v slabem položaju, v ledvenem delu sem preveč ukrivljen, trup je izgubil vso tisto suport, ki ga rabim imeti, rame padejo v napačen položaj in grem dol, in grem dol. Pa mi še glava pade naprej in ful več, preveč pritiska čutim v tem delu ramenskega obroča, kar ni cool, torej naredim nekaj ponovitev, ekstenzija, rit, ne morem stisniti v tem položaju, trupa tudi ne. In potem se dvigujem samo še za križom in potem vidimo, da taka ponovitev res ni dobra. In če ste si dobro pogledali mojo napačno izvedbo sklece, kaj ste videli? Videli ste, da je bila ful velika ukrivljenost v ledvenem delu. To se je zgodilo zato, ker sem medenico postavil v napačen položaj. Potem ta ukrivljenost je vplivana na to, da nisem mogel trupa dobro uporabljati, ker sem bil preveč raztegnen v telesnem jedru spredi. Hkrati sem čutil neprijetnost v ledvenem delu. Potem druga stvar, ki ste jo videli, je to, da sem preveč, če govorim o ramah, ne, sem šel preveč nazaj z rami. Dajte si to predstavljati. Lopatica je ful pomembna zato, da je v dobrem položaju, ker dejansko ona drsi po prsnem košu. In če pri skleci, če govorimo o napačni izvedbi sklece, se ona na nek način odlima stran od prsnega koša in zgubi vso stabilnost, torej tisto nalogo, ki jo lopatica tudi ima. In to se je zgodilo, ker ste videli, da sem rame potegnil nazaj. Rame oziroma lopatica je tista, ker mora biti v dobrem položaju. Pa tretja stvar, ki ste bili pozorni, šel sem ful prehiter dol. Zelo pomembno pri izvedbi sklece je, da imamo kontrolirano počasno spuščanje, zato da lahko za kontroliranim počasnim spuščanjem kontroliramo, kaj se dogaja pri naši izvedbi, torej ene ponovitve. Še eno stvar sem pozabil pri napačni izvedbi sklece, če ste bili pozorni, je to, da mi je rama, roka zdrsala preveč naprej. To pomeni, da je šla lopatica po prsnem košu lahko tudi v tej smeri gor. To se pa zgodi zato, ker je tudi prsni koš v napačnem položaju in ker je prsni koš, kot sem že prej omenil pri prejšnjem delu, sta si prsni koš pa med lopatica med sebojno povezani, torej lopatica zdrsi preveč naprej in to seveda ni v redu pri izvedbi sklece, zato ker potem roke zgubijo celoten suport, ki ga tudi rabijo pri dobri ponovitvi ene ponovitve sklece. To je bil kratek uvod v tem, kaj napačna ponovitev sklece je, zdaj se pa nadaljuje učenje po korakih, da boste vi oziroma ti znal ali znala dobro izvesti eno ponovitev sklece. Moški, moško, ženske, žensko in tudi za moške velja, tudi če moški, moške ne znate, naredite žensko skleco, pomeni, da daš kolena na tla, ker je najbolj pomembno, kaj se dogaja od medenice na gor. Pravilno izvedbe sklece gre pa tako po korakih. Postavimo se položaj deske. Zelo pomemben del je, kam postavimo medenico. Pri slabi ponovitvi smo videli, da je bila medenica v napačnem položaju, medenico potegnemo k sebi, s tem lahko uporabimo trup, s tem lahko uporabimo zadnjično mišico. Potem rame zaklenemo v položaj, da imamo vse aktivne, ne zdrsnem naprej, jih postavimo v dober položaj, torej lopatice gredo v dober položaj, prsni koš ni preveč zarotiran, lahko je malo in potem,
ko smo dobili dobro stabilnost v ramenskem obroču, s tem delam to, da hočem zlomiti palico v rokah, ki je sicer nimam v rokah, držim vse ta položaj, naredim en vdih, držim izdih, pardon, držim vdih na poti proti dol in za izdihom vrnem nazaj. Tukaj stiskam zadnjico, stiskam trup, odrina, zelo pomemben del je, da potisnemo roke stran, da lopatica pride na prsni koš. Odriv. Ves čas držim dobro stabilnost v ramenskem obroču. Stiskam zadnjico, medenico ne uide, damo dober položaj, vdihnem, izdihnem. In potisnem stran iz ramenskega obroča. Pri pravilni izvedbi sklece sem omenil palico. Poglejte si v nadaljevanju, kaj sem s to palico naredil oziroma kako mi palica pomaga, da ohranjam dober položaj v ramenskem obroču za izvedbo pravilne sklece. Torej, kot ste videli, moja pravilna izvedba sklece, sem tudi omenil, da je treba roke v dober položaj postaviti. To pomeni, da jih zaklenemo v dober položaj. Če si predstavljate, da imam roke tu in tukaj primem eno vejo, ki jo imam tukaj v roki. In kaj želim s to vejo narediti? S to vejo naredim, kar da bi hotel zlomiti. Torej, leva gre v to smer, desna gre v to in se zgodi to, da dobimo dobro aktivnost, pardon, dobro stabilnost v ramenskem obroču. Od strani, kot ste prej videli pri napačni, rame zginejo naprej in zdaj, če roko držim, pardon, v roko držim samo vejo, ki je sicer ne morem zlomiti, ampak jo, kot da bi jo želel, naredim to, da zaklenem, hop, in zdaj, ker imam to aktivnost, potem, če gremo zdaj v sklece, tukaj v tem položaju ves čas držim stabilen položaj, ves čas hočem zlomiti palco in potem grem v položaj spuščanja, še vedno imam aktivne roke, še vedno krivim palico, jo hočem zlomiti in potisnem stran. Če zgledam pred vami, aktivno in zdaj grem v spuščanje, spuščanje, počakam spodaj, potisnem stran. Aktivno, spuščanje, spuščanje, potiskam stran. In kaj želiš s temu? S tem gibom zaktiviramo mišice, ki so odgovorne, da lopatica pride v dober položaj in hkrati, da se lopatica prilima na prsni koš in potem gibane sklece začnemo s krčenjem komolca, ne da nam rame uidejo nazaj. Poskusite palco vzeti in boste dejansko čutili ta občutek, ki je pomemben pri boljši, pardon, pravilni izvedbi sklece. Pri učenju boljše ponovitve sklece sem omenil, da je treba prsni koš pa medenico dati dober položaj, ker če sta ona na dobrem položaju, potem prvič lahko deluje dober trup, drugič lahko deluje zadnica mišica in pa tretjič lahko roke deluje dobro pri izvedbi sklece. Pri slabi ste videli, da mi je šla medenica preveč naprej, dobil sem preveliko krivino, raztegnil sem se v trupu. Kako se naučimo dati v dober položaj? Roke damo kontra, ja, kontra, se pravi, da je palec usmerjen naprej in poskusite dvigniti medenico k sebi jo dvignem. Tukaj se tudi posledično zravnam. Medenica mi vide naprej, probajte jo k sebi dati, nismo ustežen nazaj, ampak v sredini. In s tem, kaj boste ugotovili? Že kaj medenica pride v boljši položaj, tudi zadnjiča mišica začne delati in potem tudi posledično lahko trup naredi tisto nalogo, ki jo mora narediti. Postavimo slej položaj, roke imam recimo tle, zdaj hočem povleč k sebi in se takoj dober položaj dam, roke imam pred sabo, zlomam palco, grem v skleco, odrinem stran in sem se naučil ali pa naučila dobro ponovitev ene najboljših vaj za krepitev zgornjega dela, torej sklece. Torej, še ena uporabna vaja, kako postaviti medenico v dober položaj, je, da se postavimo na vse štiri. Težo imamo razporejeno vseh teh točk, prsti, kolena, roke. Nismo preč v zadnji, v glavnem. In tukaj se samo učimo, kaj se dogaja z medenico. Medenica ide naprej, medenica gre ful nazaj. In tle se je treba naučiti, kako postaviti trup v dober položaj. Smo rekli prej, medenico daš malo nazaj, trup se zaktivira in tukaj se boste tudi naučili potem, ko imate to dobro kontrolo, kako lahko naredite potem to, kar vas že v celem videu učim, kako narediti dobro ponovitev sklece. To je to. Počutim se kot v kavču, sem v naravi, tudi tam, ko mi najbolj glava dela. Če vam je bil video glede učenja sklece všeč, bom vesel, če spodaj stisneš like,
Če se pojavi kakšno koli vprašanje, prav tako napiši komentar, z veseljem si vzamem čas in ti dogovorim, ker si želim, da boš res znal ali znala narediti pravilno izvedbe skletce. Kot sem že omenil, skletce so zakon, če jih delamo dobro, pa nas naučijo marsikatero to stvar, ki sem vam ravno kar želel naučiti. Torej, like, vprašanje, pa ne seveda ne pozabi se vpisati na moj YouTube kanal, stisni subscribe, zakaj? Zato, ker res delim veliko ogromno koristnih, uporabnih nasvetov iz različnih področji, tako treninga, učenje teka, osebne rasti, skratka to, kar nekako nosim v sebi in si želim deliti dalje. Želim ti lep dan, lepo se mejte, pa uspešno delo ti želim. Čau, čau!